kontribuciji imamo dovoljno da se zavidamo iz česa rastemo, ki so naše korenine, kot je gospod Prmaši rekel, da smo lahko hvaležni za vse, kar so predniki naredili, tudi za ta Božji hram, in da seveda po drugi strani se zavedamo tudi, da je zdaj vrsta na nas, torej naše odgovornosti, da to naprej prenašamo. Zdaj gospa Alenka je pretiravala zapisane, sem čisto navadna učiteljica, že 29 let v zavodu, namreč v zavodu Svetega Stanislava, kjer je Škofijske klasične gimnazije. Imamo letos jubilejno leto, ker je letos 30 let od ponovne ustanovitve tega zavoda. 1905 je bil zavod ustanovljen in v bistvu je istega leta rojen tudi Stane Kregar. In to pravzaprav zelo blizu Šentvida, v Zapuža. Verjetno je dobil tudi ime, Stanislav po zavetniku našega zavoda, ker takrat si predstavljamo, da je res velikanska stvar, ko so v zavodu, mislim, tle v Šentvidu, gradili, v bistvu je bila tudi takrat največja stavba na Balkanu. Takratni knez škof, Anton Bonaventura Jeglič, je to zasnoval. No in potem, dobrih 10 let kasneje, je Stane Kregar prišel v Šentvid, v škofove zavode so takrat kar poenostavljeno rekli, v gimnazijo. Takrat je bilo to seveda samo za fante, 8-letna gimnazija. Zelo uspešno je deloval tudi kot risar. Še danes imamo v šoli literarni zbornik domače vaje in tudi takrat so že imeli ta zbornik in je Stane Kregar takrat že notar risal, tako da očitno res se je izkazal tudi svojim likovnim znanjem, pa predvsem s tem željo, da je po likovnem ustvarjanju. Namreč potem je on sicer po maturi šel študirati teologijo in bil leta 29 posvečen duhovnika, ampak je pa takrat ravno umrl profesor risanja, nepričakovano, Gašper Porenta v škofovih zavodih, je bil pa potem on izbran za njegovega naslednika, ampak seveda najprej je moral se še izobraziti. Takrat pred drugo svetovno vojno v Ljubljani še nismo imeli akademije likovnih umetnosti. A ne, verjetno veste, da po prvi svetovni vojni smo v Ljubljani dobili univerzo, ampak likovne akademije pa še ni bilo. V bistvu tudi imamo mogoče še ena taka stvar, na kar smo mi ponosni. Ta Škofijska klasična gimnazija leta 1905 je bila v bistvu prva gimnazija s popolnim slovenskim programom. Tako da je leta 13 potem tudi prva generacija maturantov ne upravljala maturo popolnoma v slovenskem jeziku, tako da je to tudi ena taka bogata naša dediščina. No in zato je potem seveda Stane Kregar si moral izbrati eno akademijo v tujini. Večina kolegov je takrat odhajala v Zagreb, on je pa izbral Prago. Tako da je potem študiral v Pragi pri profesorju Maxu Švabinskem in sicer zelo uspešno, z odliko končal diplomo. V bistvu je prav ena od vaših krajank, naša nekdanja dijakinja, zdaj študira v Pragi in je šla potem ena prvih stvari, ker pa sem v Pragu je šla na to akademijo, v arhiv in je potem tudi našla dejansko vse te zapise in je bilo celo nenavadno, da imajo v arhivu tudi fotografijo njegovega diplomskega dela. So tudi rekli, da to ni bilo običajno, ampak ker je dejansko se odlikoval kot študent slikarstva, je potem to celo ohranjeno noter še zdaj v njihovih arhivih. No, potem je pa dejansko prišel v zavod kot profesor risanja, ampak seveda to je bil potem zelo kratek čas, dobrih 5 let je bil v zavodu, potem je pa druga svetovna vojna to zelo masivno prekinila. Nemci so zasedali zavod, profesori so se morali v eni uri pomakniti zavodu in zaradi tega seveda tudi ta njegov atelje in pa slike, ki so bile v zavodu, se dejansko niso ohranjali. Tako da potem po koncu, mislim, med vojno se sicer nekaj časa še zavod deloval, gimnazija delovala v nekako to, kar so mislim, da bovali v osrednjišče, to, kar je zdaj festivalna, kjer je festivalna dvorana po Pionirski dom, v Ljubljani za Bežigradom, pa nekaj prvošolinkah,
ampak seveda tudi to delovanje med vojno je bilo tako negotovo. Tudi višji letniki fantov so bili seveda na različnih stranih vojni. No, po vojni je pa jasno novo socialistično oblast za odkinila. Tako da je potem leta 1993 po osamosvojitvi so bili pa spet možnosti in v bistvu na pobudo številnih prišlo do ponovne ustanovitve zavoda, takratni škof Alojzij Šuštar, ki je bil pred vojno tudi jak zavodem, je potem to, ta postopek na tem vodu. Tako da je leta 1993 bila spet odprta Škofijska klasična gimnazija. No in pravzaprav že 13. novembra, ki je naš hišni praznik, ker predpoveduje sveti Stanislav, ki je zavednik zavoda, je škof Šuštar tudi že ustanovil galerijo Stanka Kregarja. Zdaj to seveda ne bi bilo možno, če ne bi njegovi domači, brat Ivan Kregar, pa njegovi dve sestri, Marija Šenk pa Cilka Kregar, podarili zavodu, to je šlo res za izjemno donacijo, več kot 80 ovnih slik in na podlagi tega je bilo potem ustanovljena galerija Stanka Kregarja, ki je potem že takoj februarja za kulturni praznik 94, dejansko že je odprla po vrata za obiskovalce. Takrat je to stalno zbirko Kregarjevih obnovljenih del postavila nekdanja dolgoletna direktorica Narodne galerije, doktorica Anica Cevc, in njen mož Miljan Cevc, akademik, je potem dve leti kasneje tudi izdal katalog te stalne zbirke Kregarjevih del, ki jih imamo mi v zavodu. Zdaj ta malo daljši obvod je, da boste razumeli, zakaj je sploh zavod povezan s Stankom Kregarjem. Ne, v resnici je res zelo velik od njegove posebne zgodbe do potem seveda zdaj tudi te. In zakaj smo pa povezani, no, je pa tudi ena zanimiva stvar. Namreč, zavod res hrani najbolj posebno zbirko Kregarjevih del, ampak samo po svetu. Ne, mi nimamo sakralnih del njegovih, tudi v cerkvi je bila pač taka historična oprema, ki je potem tudi med vojno bila uničena, tako da je dejansko se potem bilo ustavljeno na novo. Smo pa lani, septembra, ja, pred dobrim letom, prišli v muzej Brežice, mislim, v Posavski muzej, v Vrhorec, ker je ena naša dijakinja oziroma maturantka v preteklem letu za svojo nalogo maturitetno naredila predstavitev poslikave v Viteški dvorani v Brežicah in je potem v okviru tega projekta, ki ga imajo na gradu, to predstavlja tudi tukaj. No, in takrat smo z nekaterimi kolegi prišli in potem po koncu te predstavitve pravzaprav ugotovili, da nas marsikaj povezuje, res tudi gospod župnik, no, in vaša šupnja, ki je tudi slučajno prišel še za njih kolegov na ogled. In potem, ne vem kako, smo začeli govoriti, ja, da vi imate pa ne samo te Kregarjeve poslikave, ampak tudi Križev pot. In jaz sem tako rekel, če imate pa Križev pot shranjen, mi pa nimamo nič sakralnega, mi so pa mi zdaj se pripravljamo, naslednje leto bo 50 let Kregarjeve smrti, to bi bilo pa res lepo, če bi mi lahko ustavili ta Križev pot. No in potem je res gospa Linka, gospod župnik sta verjetno v okviru društva, no, da ste dejansko nam omogočili, da smo v postnem času na poseben način obogatili na te tedne. In sicer smo v atriju pred našo zavodsko cerkvijo postavili tri podobe križevega pota. In na ta način res se mi zdi, to je ena posebna dopolnitev, no, slikarstva Stanka Kregarja. Tako da smo potem zdaj v bistvu zaradi tega tudi se dogovorili, da bi pa enkrat v dni dal obisko. Ja, zdaj ta uvod, malo sem že ostane do Kregarja vmes povedala, no, mogoče to, da je bil vse skozi, on je bil sicer duhovnik, ampak dejansko bo je vedno crkveno vodstvo omogočeno, no, da ni imel svoje župnije, ampak je vse skozi slikarsko deloval, bil res izjemno delovan, predan temu slikarskemu svojemu poslanstvu in je pravzaprav stalno
od tega, takoj, ko se je vrnil, 36 leta nazaj v Ljubljano, je bil zelo aktivno slikarsko, tudi, čeprav ni bil na vzven, zelo, v tem smislu nikoli tudi ni sebe postavil v spredje, ampak je pa očitno bil zelo dober sodelavec, koordinator in je že takoj tudi ustanovil, bil eden od ustanovnih članov kluba neodvisnih. Recimo v tem klubu so se bili takrat najbolj slovenski slikari, kot je recimo veliki Zoran Nušič, pa Marija Bregar, pa Franca Mihelič in drugi. In so potem tudi pripravljali razstave. Oni takrat smo našli v korespondenci, se celo prizadevali, da bi slovenski slikari potem razstavljali tudi pravi. Ampak jaz sem odprtelj nastopila druga svetovna vojna, Čička je še prej okupirana, sveda do tega ni prišlo. Zdaj mogoče ste zasledili, lansko leto je bil v Cankarjevem domu, v neki galeriji, prav ta razstava, kluba neodvisnih. Tako da je tudi, smo mi posodili nekaj slik za to razstavo v Cankarjevem domu. In seveda tudi po vojni, ko se je ustanovila akademija, so prav ti njegovi kolegi potem postali profesori na novosti. Kregar pa jasno kot duhovnik, a na novi oblasti seveda te možnosti potem ni dobil. Zdaj nekateri pravijo, da je to en potem tak dolg, ki so se ga vsi vse skozi zavedali, ker z drugi strani so se pa te njegovi slikarski kolegi, Marij Bregar in drugi, pravzaprav vedno znan zauzeli. Tako da on ne je tudi posvetno ustvarjal v bistvu vse do smrti, in je potem dejansko celo leta 1971 dobil pač najvišjo nagrado, Prešernovo nagrado, za svoj slikarski opus in pravi, da je potem dobro poplačan na ta način. Seveda je pa že od začetka v svoje slikarstvo poučeval tudi verske motive, predvsem pa potem v 50-ih letih, ali verjetno tudi zaradi razmer, kakšne so bile, ker je to zelo težko ustvarjati na verskem področju. No. Predvsem pa potem v 60-ih letih zaradi drugega koncila, ki je seveda naredil velike spremembe na področju liturgije. Tako da je dejansko prejemo okrog 100 cerkva po Sloveniji. Zdaj tako z stenskimi poslikavami v zelo različnih tehnikah, freski, kot motivi, mozaiku, z grafitu, potem oltarna dela v različnih tehnikah, recimo kakšne oltarne slike, ali pa tako kot motivi, no tekvi podobi, pa križe v kostu, torej na platno. Potem pa seveda mogoče je tako to najbolj znan, zdaj se to najmanj vidim, ker je noč, je pa, ja sam se verjetno se bom videl, pa seveda najbolj znan je pa verjetno bom in traj. To je njegov tak, mogoče tudi res vrhunec njegovega slikarstva. Velikovna kritika je tudi se skupaj priznavala, no, da je eden končil eden zadnjih, ki je imel rešil to celostno, tudi tehnično znanje. Ne, on je recimo tukaj freske delal sam za mozaike in za vitraje in potem seveda imel te delavnice, ki so to pomagale. Za vitraje pa so sodeloval s podjetjem Staklo iz Zagreba, ker Ljubljana je v Sloveniji predne samo kvalitetnega podjetja. No. Sicer je pa dejansko sam delal, no. In je res bil izjemno delovan, dejansko je bil predan njemu, to je bilo njegovo temeljno poslanstvo. Tako da zdaj, če smo mogoče postigali nekaj gledan, kažem so trebali, nisem razmere, kaj kasneje, ali pa tudi od osamosvojitve naprej, no, v zadnjih 30-ih letih, dejansko si ne predstavljam, da bi bilo Donski takega možno, ker očitno je tudi takrat imel sodelavce, pa tudi svoje crkveni dostojanstveni, ki imel sploh takrat ne ljubljanski komunič, kot Stanislav Lenič, pa potem tudi nekateri iz samostanskih vrst, pa potem tudi njegovi učenci, recimo arhitekta, ki so s katerimi so bolj res naredili neke vrste renesanso crkvene umetnosti pri nas v 50-ih, 60-ih letih, kar je pravzaprav ironično, da takrat je bilo pravzaprav najtežje za to, ker ni bilo nobene podpore, ko so niso smeli za crkve in ne prenavljati, pravzaprav da smo doživeli največji razsvet in še ni na tome srečeno, da je on pač najpomembnejši crkveni slikar
20-ga stoletja zagotovo. No in pri vas, v vaši cerkvi imate pa res eno zelo zanimivo situacijo, ker je dejansko v različnih tehnikah, ali v drugi polovici 60-ih let, torej od 65, pa potem do 70, to naredil. Zdaj, če se te premaknemo mogoče kar k veliki oltarni steni, bi mogoče sam to še rekla, Kregarjev slikarski opus, zdaj tisti, ki ste, ker ne vem, ste bili tudi, da smo se nekaj dopisovali za turistični center, ali nekdo se je obrnil na nas no, za te koledarje, če ste videli, mi smo za Kregarjevo leto izdali tudi en mini namizan koledar in na tistem koledarju smo pač po vseh razmišljanjih, kako bi izbrali podobe, se na koncu preprosto odločili, da je res mogoče to v 50-letnici smrti, da pač predstavimo en širok razpon Kregarjevega slikarstva. On je namreč prehodil zelo različne obdobja tekom svojega slikarskega opusa in smo se potem odločili, da skozi mesece na tem koledarju pač predstavimo te različne korake na njegovi slikarski poti. Tako da ste mogoče, če ste kaj obračali, ne vi ste, no, tisti, ki imate videli, da ima res zelo raznolik slikarski izraz. Iz Prage je prinesel to svoje navdušenje nad nadrealizmom. To je prek sicer Češke prišlo iz Pariza. Potem je pa v 40-ih letih, ki je seveda tudi tak čas, delal dejansko okoljanje v takem širši množici mogoče najbolj, pa zato, da se bo lahko navezal na bolj. Nekaj ni rečemo kar poetični barvni realizem, da sicer so podobe, tako dosti konkretno prepoznavne figure, predmeti, tudi prostor je nekak nakazan, ampak z eno tako posebno atmosfero. In so začeli že zgodaj uporabljati ta izraz poetični barvni realizem. Da? Potem je pa v začetku 50-ih let pa on začel eno svojo pot iskati v intervjuju. Takrat je rekel, da je pravzaprav skozi želel biti pristan, da bi svoj notranji izraz našel. No in on je bil tisti, ki je dejansko potem leta 53 v moderni galeriji v Ljubljani pokazal slike, ki so bile za takratno javnost, predvsem pa seveda za socialistično oblast, popolnoma nesprejemljive. Namreč on je prvi, ne samo ta nadrealizem, ki niso v Slovenijo, ampak potem tudi abstraktno slikarstvo. Na in to je bilo popolnoma nesprejemljivo, ker je seveda bilo pričakovano, če že ne je neka angažirana, socialistična umetnost, pa da bo vsaj realistično prepoznavna. So znane zelo uničujoče kritike iz te razstavljene, tako in pesek, ki so filmari napisal, tovariš Kregar, da je raš slika trošce. Ampak Kregar je ustrajal in pravzaprav tisto, kar se mi zdi res, da se kaže tudi le pri vas, je zanimivo, da je potem ta modern umetnostni izraz začel vključevati tudi cerkveno slikarstvo. Ker če pomislimo, vse ostale krščanske umetnosti, pa nekje tam do 19. stoletja, je bila cerkev seveda zelo pomemben, glavni naročen klik umetnosti. In tudi ljudje, ki so navadni ljudje, se srečali z umetnostjo, v bistvu v cerkvi. To je bilo tudi stane Kregar, se zagotovo z likovno umetnostjo najprej srečal v cerkveni prostori. Potem pa vedno že skozi 19. stoletje, predvsem pa bolj 20. stoletju s to moderno umetnostjo, da se popolnoma odmaknila od tradicije tako po motivih, po vsebini kot po obliki, pa dejansko sedaj pa tudi zaradi družbenih sprememb, pa cerkev ni bila več pomemben naročnik. In so se začeli neke take malo časih podsukrane, samo neke prepoznavne podobe in to se je tudi po naših cerkvah, če gledamo tako, skozi prvo polovico 20. stoletja, veliko je bilo tudi teh raznih kopij. In predstavni Kregar imel eno tako res odločnost in eno moč, je verjetno tudi zaradi tega, ker je bil sam duhovnik. In on je sam rekel, da tudi slikarstvo razume, kot drug način oznanjanja Božje slave in evangelije. On dejansko v sebi, tako ko malo bereš tudi o njem, pa pogledaš te
ta duhovnik in slikar v njemu sta bili v bistvu. Se vidi, to je ena in ista oseba. In mogoče mu je res prav ta duhovniška, njegovo poslanstvo ali ta, to njegova duhovniška vloga odpirala ene globine duha tudi v njegovem slikarstvu. Po drugi strani pa verjetno, ne, pa ta slikar, pa tudi v crkvenju, ne, njega kot duhovnika, pa verjetno odpiral, ne, da je bil pa zelo odprt, ne samo v tem likovnem smislu, ampak dejansko tudi zelo odprt za človeka, za njegove, vse, kar se nas v življenju dotiče, kar se jim dogaja, za naše stanje, trpljenja, seveda pa tudi za naše bolečine in za naše potrebne plati. In na nek način, no, ko sem prej namenoma omenila ta prelom v 50-ih letih, ne, to njegovo odločitev za abstraktno slikarstvo, že Emilijan Cilc je, no, potem pisal, da je verjetno stanje tega, ki je iskal ta svoj osebni izraz, ko je pravzaprav, ne, na konc, to, kar je sam rekel, da je našel, da je tisto stvar, ko je pravzaprav popolnoma osvobodil svojo barvno paleto nekih prepoznavnih, zunanjih predmetnih stvari, je pravzaprav prišel samo še do likovne govorice, torej do barvne svetlobe, ker niso, ne, se združevali v neke človeške figure ali predmetni svet, da je pa vredno to naše pravzaprav tam, kjer je najmanj mislil, da je to naše prav crkveni umetnosti. Ne, ker na nek način, če tako poenostavljeno zdaj pomislimo, je to pravzaprav logično. Ker v duhovnem svetu ali pa v verskem svetu, ne, se odpiramo stvarem, ki presegajo te zemljske dimenzije. Mi smo tle že zavezani temu čutno spoznavnemu, ne, temu, kar doživljamo pri svojih čutih. In kako zdaj pa doživeti in dojeti to, kar nas presega. Ne, in ena od teh stvari zagotovo tudi preko barve, svetlobe in verjetno je to nekaj, no, kar je stanje do Kriegerja odprlo, da je potem dejansko tak izjemno usmeritev tudi na področju crkvenega slikarstva. Zdaj sicer vidim, da ste vi naredili ta, jaz, mislim, Krieger je dva intervjuja, koliko res vem je dal, tega z leta 51, ki ga je takrat, mislim, zdajšnji kardinal, da je z njim naredil, to znam, objavljen, ne, on nikoli ni. Zdaj, to, če imate vi v župnijski kroniki, kaj je ohranjeno. Drugač, kar jaz poznam, no, ob stoletnici njegovega rojstva smo sicer skupaj z Rožkovo družino izdali eno knjigo Kriegerjevo stremenje k nevidnim obalam, kjer je to sakralno slikarstvo predstavljeno. Drugih takih virov pa jaz ne poznam. Dobro, predame, če ga daj, to tudi meni. Ker v bližnji teoriji je on, namreč gospod Ljubnik dr. Jelen Karl, pisal samo, bi rekel, tiste običajne stvari, stane Krieger, umetni duhovnik, ki je bil zelo znan dela, leta 66, po kultivo, takrat se je temeljito preorejal ta prezbiteri, oddarni del, Ambon in Krsti Kamen je delo arhitekta Zrine Zapada iz Maribora, torej Prešje, pa Zdravje, pa Univerziti, Ljubot, pa Krieger. Kako sta ona dva prišla v stik? Verjetno po nekem prijateljstvu, verjetno po liniji duhovništva. Nam je dr. Jelen bil posvečen duhovnika leta 36, pod Krieger vam. 36 je pa že vršel izpravil. Ja. Ampak ona začela sodelovati potem po prvim svetovnim vojni prejme. Skratka, kronika, da vam govorim na vprašanje, je zelo skupo v tem mislu. Kdo je pa civilna zazorbe, takrat po vam? Ja, nisi. Ker velikrat je to bilo pri njema, ne? Da je bil en, mislim, ker to se moramo zavedati, to je bil zelo omejen krog teh sodelavcev. Ker če si delal za cerko, potem si jasno mogel sprejeti, da se kakšna druga javna naročila ne boš dobil dela. No, in
Anton Bitenc je preuredil kar nekaj cerkva in potem pa celo nekaj teh novih gradenj delal. Oni dosta se pa že odprej poznala, ker je Bitenc bil tudi dijak na Šmihelski gimnaziji in je bil v bistvu Kregar njegov profesor. Ne, in to je bilo eno tako, on, njim so rekli pondelkari, so se dobivali skupaj tudi s škofom Leničem. Zdaj, jaz se pravim, za Brežice ne poznam kakšno drugo, ki se je pismo ohranilo, recimo je videta, ne, da so veliko bile te pač poznanstva. Ne, potem pa verjetno zdaj ne vem pa kakšna je zveza, ker vendar le tle pismo te tudi crkli ob Krki, kjer so tudi Ane Kregarjeva dela. Zdaj, za druge jaz tle po Dolenjskem premalj poznam. No. No, da, ja, ja se ve, da vi imate pa vse. Ne, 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 tako da, a ja, bolje pa tu verjetno. Mogoče on se eno bolj imel afinitet, da ne imel moče, pa je pomagal. Okay. Ker one dosti bile zelo prijatelje. Yeah. In mislim, jaz to čisto, ker imamo, pač, mi smo leta 2014, ker 2013-2014 je bila v Narodni galeriji ena velika razstava spominska, je dr. Doblehar naredil v Ljubljani, Rumar Klepoti. In po tistem smo mi malo preuredili našo stalno zbirko in tudi dali nekaj tega bolj pedagoškega gradiva oziroma, da malo vodeš, ne, če pride kdo na ogled, pa za dijake smo dali plakate, not pa en manjši vodnik smo naredili. In jaz sem takrat tudi malo več teh fotografij zbirala in vem, na koliko fotografija po kakšnih praznovanjih se vidi, sta bila Škof Lenič pa Kregar skupaj. Tako da bolje pa to vreten, mogoče bolj kot za župnikom, da je pa še prek Škofa Leniča bilo to. To je bilo pa tudi to. Ja. Ker ne, zakaj je prva preurejena? Običajno prva stvar, prav zaradi tega, ker so obrnili oltar. Zdaj jaz se spomnim, takrat, ko ste nam prinesli služenke, da imate eno fotografijo v muzeju, kjer se kaže, da je bil pač tukaj prej veliki oltar in na sredini je bila slika vašega župnijskega zavetnika svetega Lovrenca. Ne, potem so pa ta oltar umaknili in pravzaprav arhitekturno tle ni kaj dost sprememb. Tudi ostal dela, ne, presbiterija s temi starejšimi poslikavami ostal, ker je tudi samo na to apsidalno steno, to bo okrožno apsidovo, dejansko ustvarjamo celo oltarno poslikavo. Zdaj kompozicijsko se spomnim, da je Marjan Tršar enkrat omenil, da se mu zdi, da je taka nenavadna kompozicija s temi krožnimi formami, niso sicer pravi krogi, ampak se tako prilikujejo tem krožnim formam, ampak da smo jaz prišli noter, se mi pa zdi na nek način, da je to mogoče Kregarjev odgovor, kako bi v ta starejši cerkven prostor pravzaprav umestil novo poslikavo. A ne, ker že barvna lestvica je v bistvu zelo podobna freskam starejši, če gledamo od teh okr, takih temno-rdečkastih, pa sivo-modrih elementov, ne, pravzaprav to barvno lestvico on tukaj na oltarni steni prevzel. Hkrati imate pa više to značilno poslikavo, netradicionalno, da pač posamezne ali svetnike, ali prizore, torej osebe, znotraj nekih naslikanih, seveda, arhitekturnih okvirjev ali niš ljudi. In meni da je tako, no, ampak to je res čist asociacija, ki sem prišla, da je pač enostavno, sicer zelo en taki stilizirani, tipizirani varianti, ampak to on ponovi v tej osnovni kompoziciji. Sicer je tudi seveda že sama celotna zasnova, seveda, ne, on se je zelo dobro poznal, kaj je bistvo eukaristične delitve, kako je liturgija poteka in tudi sam je večkrat rekel, ne, ker samo velikrat rekel, kako on lahko ta modernizem vključil cerkven prostor, to pa vendarle tudi sam duhovnik. In je rekel, seveda je liturgija jasno daje neke zelo jasne okvirje oziroma temelje, ne moreš kar vsega postaviti. Ampak po drugi strani, vse skozi zagovarjal,
da pa tisto, kar je pristno, kar je resnično, ne, je pa pravzaprav vedno tudi nekaj novega. In da na ta način on sam nikoli ni imel težav s tem, da bi moderno pa tradicionalno, ne, kako ti rekel, ali pa zdaj vas to pa ne veš, kot doživel. No in zato se mi zdi, da seveda zdaj, ker imamo tudi v centru Tabernakel, ki je pač arhitekt ne, postavil res to središče apside, da je potem on enostavno kompozicijo prilagodil tej osnovni centralni osi, ki seveda poudarja Kristusovo delitev na križu, in je potem na dno naredil tega velikega Kristusa na prestolu, torej Kristus že poveličani, Kristus ne vladar, in potem v isti osi naprej gre še Sveti Duh s plameni, ki kažejo ne, na vintušti, darove Sveta Duha, in potem na vrhu očitno še ne, tisto, kar pač nam je še zakrito, torej podoba Boga Očeta, ker je zelo sem tako podobo luči svetlobe, ne, tako da je ta osrednja linija zelo jasna. Potem pa od Kristusa, ne, k njemu prihaja, oziroma pred njim stoji torej diakon Lawrence, ki z eno roko očitno kaže to svojo zvestobo, ker vemo, da je pripravljen tudi za ceno življenja, pač, ne, ker je to iz prvih stoletij krščanstva, da seveda treba po v poganskem Rimu seveda izkaza to božansko čast najprej cesarjem, potem v rimskem svetu bogov, on pa tega seveda ni želel in tudi ceno smrti, torej moj gospod in moj bog, torej meni se ta drža na roke skozi izrazito kaže, komu pripada in komu je veroval, a ne, kdo je zanj postal vse. Na drugi strani pa Kristus s temi odprtimi rokami, seveda lahko zdaj gledamo, kot da sprejema Lawrenceov nebesa, tako kot imate pol tudi seveda, na tej iluzionistični poslikavi, tako kot je nakazana kot kupola plitva. In po drugi strani pa seveda tukaj Kristus z ranami, ne, poveličani Kristus. Pri Kregarju je to nekaj zelo pogostega in v bistvu je to pri Kregarjeva novost. On je vse skozi Kristusa upodabljal v bistvu v dvojni vlogi. Njegovo križanje in hkrati tudi ustajenje. Ne? Tako da včasih na kakšnih sploh, ko je bilo tako abstrahirano ozadje, ni čist jasno, je to zdaj križanje ali ustajenje, ker je pa ta razprta drža rok pravzaprav enaka. Ne? Tako da tle dobro je že v velih obračilih zagotov poveličen, ne pa v slavi, pa tudi vidite, da je zgodni del freske ves v teh svetlih, takih rumenkasto okr barvi, ne bi rekli, da to je nekaki vredno simbolno nakazuje zlato. Medtem ko je spodnji del pa s temi temnejšimi barvnimi odtenki, ker te temno vreče, sivkaste, modre. No, potem pa levo pa desno, da je zdaj spodnjeno oteženo, imamo potem angele, adorante, seveda s tem tudi se nakazuje, da gre že za to poveličeno cerkvo, a ne to nebeško slavo. In na levi strani držijo pač ražen, ker je to atribut Lawrenca, na drugi strani pa palmo mučeništva. Seveda, da ta zdaj zmagoslavje Lawrencovega mučeništva, to, kar mu prej dal, kar je bilo pač pot v smrt, ampak se je seveda izkazalo, tako kot poznamo, se je tudi pri Kristusu, ker je ta pot preko darovanja, ne, preko smrti. Torej seme mora umreti, pasti v zemlji, da potem lahko obrodi. In je ta vloga, da je to seveda zdaj že poveličeno, nakazana tudi to starokrščanske umetnosti zelo pogosto, da imate zraven sonce pa luno, tako kot imate vi tudi levo pa desno na tvojima dvima angeloma, ne, da seveda Kristus tu vladar časov, ne, ker mi smo ujeti v to rutino, pravzaprav, ja, ta čas je pa to že poveličeno. No in potem spodaj, ker je pa za oltarni del, imate pa torej, tudi v starokrščanstvu zelo pogosto to sporejanje stare pa nove zaveze. Torej na levi strani Abrahamovo darovanje Izaka. Starozavezni motiv zelo jasno nakaz
ki pa edino resnično žrtveno jagnje. Ne, pa torej ta značilna podoba Kristusa kot jagnje, ker ima tudi Kristusov min, pa že križ, in pod njim potem še bolj nakazano tudi kelih, ker seveda tudi to jagnje je krvavi, ne, je prevodeno. In to je seveda nekaj, kar ima zelo močno teološko sporočilo, ali v stavi zavezi, ali tudi če gledamo v poganskih kulturah, ne, vsem tem, je vedno človek tisti, ki je nekaj daroval, ki je nekaj žrtvoval Bogu, zdaj seveda s Kristusovo in človečenjem, pa zdaj stopimo pa res v to novo zavezo, kjer pa seveda Bog žrtvuje, ne, v bistvu samega sebe, svojega sina, in on zdaj postane, ne, dar za nas. In je zato seveda Kristus edina resnična daritev. In zato seveda ta daritev potem ne pelje v smrt, ampak seveda pelje v poveličenje. No in zato imate pol na drugi strani, pa ker na nek način zdaj se pridružuje ta vaša oltarna miza tle, torej vaše župnijsko občestvo, pa seveda temu tej daritvi v Emavsu, kjer imamo pa Kristusa, ki blagoslavlja in učenica, ki ste ga zdaj prepoznala, s tem, da potem še zgorej, ne, kompozicijsko to lepo dopolnjujejo, tisti trije križi, zelo simbolno, sam tako zelo poenostavljeno nakazano, križanje, ne, Kalvariji, torej Kristusova daritev, in na drugi strani pet hlebov in dve ribi, pomnožitev kruha, v bistvu spet en tak zelo znan, ne, simbol. Kukaj pomora, da jaz sem se podrobila? Je ne dobro. Se upračujemo, mogoče ne tudi ta, sicer zelo prepoznavno po eni strani, ampak po drugi strani pa vse je zelo stilizirano, zelo ploskovito. Ne, to, kar je pravzaprav, ne vem, tamle, ki imate na orgle, tisto srce Jezusovo pa Marino, ne, lahko vidimo, koliko je to, seveda zdaj poskušano narediti, tako kot mi vidimo, po ustvariti resničnost, mimetično, ne, nijansirano. Tukaj gre pa za drug odnos, ne, barva ni zdaj nijansirana, da bi mi imeli vtis iluzije telesa pa njega prostora. Tudi vitamiza, ne bi rekel, ni perspektivno pravilno narejena, ampak seveda tukaj ne gre za to, da bi mi zdaj dobili to iluzijo, da se tamle to odvija, ampak gre seveda za neko združitev, da se ta naša zemljska daritev zdaj pridružuje tej nebeški, tam so pa neke druge dimenzije. Ne, in ta ploskovitost, ki sicer tle je še zelo prepoznavna realistično, seveda združuje, zdaj odpira, ne, to naše zemljsko ali pa to čutno zaznavno, fizično, seveda s tistim, kar zdaj še res lutimo, pa upamo, da nam bo nekoč razodeto. Ne, zato se ne samo staro krščanske umetnosti, tudi kasneje v nekaterih obdobjih, skozi evropsko zgodovino, pa seveda vračajo nazaj k temu. Ne, ne da zdaj ne bi, včasih otroci rečejo, ne, niso znani, gre za to, da ne bi se znal naslikati perspektivno, pravilno. Ne. To seveda so znali, to je prva stvar, ki se so se naučili na akademiji. Ampak se tukaj gre za sporočilo, ideja je tista, ne, kaj želi zdaj povedati. No in prva se potem to zelo lepo dopolnjuje, pa s temi sicer manjšimi podobami, ne, križevega pota, ki jih imate zdaj tako lepo postavljene, da dejansko objamejo, ne, ne samo iz presbiterija, zdaj se že stopimo v križev pot in potem tako po celi ladji in okrog za okrož teh 14 postaj. No, jaz se znam, da sem to, da smo to postavljali pri nas v tistem atriju, me zelo ko se mi zelo dotaknil nas, kakšno jasno likovno govorico je on to podobo. Ne, ker vsi pač poznamo, ne, križev pot se je tam, mislim, to trpljenje Kristusa se je sploh od poznega srednjega veka naprej, to je nekaj, ker so ljudem slikali zato, ker niso znali brati, pa da so podoživeli to Kristusovo najodrženjsko pot, to ta njegov pasion, pol v baroku naprej se je to tudi čist tipično v teh 14 postaj nekako postavlja in to je nekaj, kar načeloma vsi poznamo, ne, to, te postave križevega pota. Ampak meni je bolj ta njegova likovna govorica, ker če boste pozorni, tam, kjer imate vi na
navidezno, ne, to premoč zla. Naj se vede, ker pravzaprav, če gledamo človeškimi očmi, je Kristusovo trpljenje tlele jasno pokaže popolno ponovno, ne, tragedijo, ker se konča seveda z grobom. In to, prav to iluzijo, v bistvu navidezno zmagoslavje, ne, tega našega človeškega, ne, vladanja, to, kar so se pač odločili in ga obdožili, on naredi s temi močnimi, takimi vijočnimi barvami, rdeče. Mi imamo namreč za eno sobo v galeriji prav s podobami iz druge polovice 60-ih let, ko je Kregar začel spet nazaj, ne, se sicer vračati k figuri, ampak na tak bolj ploskovit, modern način, mogoče malo tako popartistično, kot je bila takrat ta grafika. In v bistvu naše slike, samo da so drug motiv, ker nimamo tega, ne, so me zelo spomnile na te podobe. Ne, in imaš občutek, tudi le, ko imate potem, torej tam Pilat obsodi, res Pilat zgleda, ne, kot en močan, tist, ki ima prevlado, ki lahko nekaj naredi in pač Kristusu naloži v križ. In je bolj tudi ozadje, ki sicer malo nakazuje neko, ne, vse imamo občutek, kje se to nekje dogaja, ampak se boste lahko videli, kako, ne, Kristus, ne, res v popolnem sprejetju, on nikjer ne kaže neke akcije, ne, niti ne upora, ampak enostavno samo popolno sprejetje tega, kar mu je naloženo. Ne, in v tem, ne sem z belo barvo, ampak potem tudi, kako ga vedno kompozicijsko umesti zdaj na to slikarsko polje, ne, pravzaprav se mi zdi, da res tako jasno popolna predanost. In potem se pa barve spremenijo na tistih poljih, zdaj tle zadej imate verjeten, tlele, ne, kjer imate pa Jezus sreča svojo žalostno mater, ali pa Simon iz Cirene pomaga, Jezus utiš nas, pa potem Veroniko. Mogoče pogledajte zdajle pa te tri, se pa celo obzorje, ne, barno spremeni. Prej so bile take vijolične, agresivne, rdeče. Ne? Sej, takoj naprej bo spet tako, ne? Ker to, te tri postaje so pa zdaj tiste, kjer pa neka bližina, neka sočutje, ne? Neka ljubeča naklonjenost, ki sicer bi rekla, se mi nač pomagali, ne? Ampak vse je tisto, zakaj je toliko vredno, ne? Izkazati to gesto usmiljenja, pa vidite, da se pa barve popolnoma spremenijo. Ne? In potem spet, ko Kristus pade pod križem, seveda vsakič bo zdaj potem to bolj močen izrazit padec, do potem na drugi strani, kjer imate potem Kristusa, ki sreča jeruzalemske žene, potem še tretji padec in zdaj pride na goro, ko bojo slekali, položijo na križ in potem že naprej, ali ravno na svobodočni steni, a vidite, ko so te temo kozmično, ampak res je en tak kaos, ko bi bil konc sveta, če pogledate že kakšne silnice so, tista rdeča, najviolična barva in potem sam ta popolna predavnost Kristusa, pač roke razprte na križu, prbili so ga, nič ne more, ne? In potem tle, ko imate na svevoločni steni, ki so umarili na križu, hvala. Gremo malo hitrečki, da to zmer je moj problem, da se začne nekaj preveč govori. A ne, imate pa spet, lejte, Kristus na križu in imate spet podobo Sonca pa Lune. Ker ne, kot kakšno kozmično dogajanje takrat, a ne, se je stemnilo po vsej zemlji in potem, ko je Kristus umrl, ne, se je zagrinjalo v templju, pretrgalo od vrha do tal. Torej, Bog sam zdaj stopi med svoje ljudstvo, mi nimamo več templja, ker je seveda Kristus, ne, to je resnični, edini tempelj. In je ta, ne, pa zdaj popolno bi rekel, kompozicijsko uravnotežena Kristus na križu, ki vse objema, res eno tako, ne, da je on tista žrtva, ki bo zdaj vse pomirila oziroma vse rešila, Janez pa Marija na eni strani in potem, no, kako pa zdaj nova
nova barva. Pravzaprav tle, ko Marija sprejme Kristusa, ima to seveda eno najtemnejših trenutkov človeške zgodovine. Mi pa smo mislili, da je on tisti pomrl. Zdaj ga bojo dan obrom. Seveda ne naredi nobenega zdaj nekaj čudežne rešitve zdaj le ni. Kristus je mrtv, Marija ga tam sprejema in ga bojo položili v grob. Ampak se mi pa zdi, da je pa likovno tako lepo nakazal, ker je pa, ne, pa že svetloba, že zarja tistega dne, ki pa ne more, ja, že zarja osmega dne, ne, ki pa je dan poveličanje popolnosti, ne, osem je popolnosti, mislim. Torej, zarja velikonočnega jutra se že nakazuje, pa se mi zdi to, če je bilo prej vse tako nekaj zvrtinčeno in tak kaos, imamo pa tle, pravzaprav samo tak, ne, kadar je zelo lepo to večerno ali pa jutranje zarja, ja, da se prav taki pasovi svetlobni naredijo in mi smo imeli pač tako postavljeni, da vem, kje bodo jaz velikrat, ker sem šla tam in, me je prav ta pijeta, sem je tako naredil, wow, tako neko, ker jaz prej nisem poznala tega vašega križnoga puta, no, se mi zmeraj zdaj eno taka, res prav tista umirjena gotovost. Seveda izkušamo trpljenje, pa smrt, pa stiske, pa vse, ampak prav pri teh podobah se mi pa zdaj ena taka gotovost, eno res to trdno zaupanje, da pač to je pot, ki je pač pot prek Velika petka, ampak da seveda v tem zaupanju, da potem se z velikonočnim jutrom vse spremeni. Ne. Torej, ne Magdalena, ki smo vedeli, velikonočno darijo so vse spremenili. To upanje, no, se mi zdi, da verjetno Kregar, dobro, iz te bogate tradicije, ki jo je tudi poznal, on je vse imel tudi to možnost, no, ker, ne, ker je bil kot duhovnik, je tudi po vojni imel večkrat možnost, da je potoval tudi na zahod. Seveda poznal je tudi to bogato tradicijo starokrščanske umetnosti v Rimu in drugi. No, ampak njega je zelo tudi prevzela ta francoska umetnost, tudi en znan francoski slikar 20. stoletja, Mesnier, ne, tudi te njegove podobe je videti, kako so ga nagovarjali, no, ampak zagotovo pa še nekaj, da zdaj končno se vključimo za elektrivo. Aha, no, podobo Janeza Krstnika pa Marije Brezmadežne v bistvu vidite, da likovno se v temu pridružuje, pridružuje ta, no, mislim, v župnici cerkvi v Kranju, sicer v grafitu narejena, pa v Ljubljani na Viču je po mojem iz istega časa mora biti, ker je zelo podobna, čeprav to je širše, ker je združeno še z Mojzesom Okoščavik, udar s palcu po skali in zapeče voda. No in tle, vidite, ne, spet to značilno njegovo govorico varu, ker to, kar sem prej rekla s temi barnimi ali ploskvami, ali linijami, ali, oni, to so mu vsi priznavali, no, da je izjemen mojster baru in da ne glede na to, kjer obdobje je, nekaj, kar je pri njemu vse skozi stalnica, so te res njegove barne. Ne. Zgovorili, da so njegove slike, kaj je nebarna simfonija. In nekaj mogoče sicer imamo občutek, da je res neka pokrajina, reka in ne, spet vidite svetega duha, kako je prav prežarjen. Ne, to ni ta ustvarjena svetlova. To je tista svetlova, ki je večna. Iz tiste svetlove potem sveti duh, ne, to razodetje je ta imo ljubljeni sin. In Janez Krstnik seveda zdaj na drugi strani. Vi imate še enega angela, ki potem, ne, tako da na nek način se res zemlja, nebo odpre zemlji. Kristus pa spet podobno, kot imate na križevem potu, ne, v popolni, ker to je pa začetek njegovega zdaj, ne, delovanja javnega, v popolni predanosti stopnje, on edini, ki je brez greha, pride in, ne, tukaj stop v vrsto z nami. In mogoče tudi te, ne, vode, seveda on zdaj na nek, verjetno, no, tudi te vode ozdrav, verjetno je tudi ta simbolika, ker imate izjemno lepe, ne, te barne obleske zdaj na Jordanski reki. Na drugi strani pa tudi on je veliko podob Marije naredil. Zdaj se velikrat seveda Marijo z Jezusom, to je pa najbolj značilno.
značilno. Je znano, da je tudi za vsem novomašnikom, ki so petle iz Šentvida, da je za novomašno darilo na sliko in morijo z Jezusom. No, vi imate pa brezmadežno, tako kot imate tam, ne, se tako zdaj vidi hip brezmadežne proletarne mizi, se zdaj vidi tipična razlika med bolj tradicionalnim, ne, podobitvijo, pa tem njegovim. In spet spodaj imamo zelo podobno, sicer malo nakaže, sicer zelo nizko obzorje, ne, ta zemeljski del, ampak potem pa vse ostalo vidite pa zdaj ta nebeški del in Marija na kropi, ki seveda zdaj stoji na pol mesecu pa na tej kači. Ta tradicija Marije kot brezmadežne seveda izhaja iz Zadnje knjige, Svetega pisma iz Apokalipse, žena obrnjena soncem, se pa v Evropi predvsem časti pol po tej veliki zmagi, bitki pri Lepanto 1571, ko so združene evropske čete premagali turško vojsko in pač izročilo prav, da je bilo to prav na tem, ker so se združili v molitvi k Mariji. No in to velikrat imamo tudi po mestih na stebrih brezmadežno Marijo. Ne, to čaščenje je bilo zelo, ampak vidite, da on vse naredi na en drug način. Ne, spet tem zemeljskemu se zdaj odpirajo že ene druge seveda, na nek način tudi sarja tega zdaj ne, novega neba in nove zemlje. Nima teh klasičnih 12 zvezd, ker ima tako ogromen svetniški si, ne, v bistvu bolj res tisko rečemo žena obrnjena soncem, je dejansko zgleda prvo, da se je na to ikonografsko jedro, a ne na slonu, naredil kot eno ogromno sonce in pol nakaže, na mest teh 12 zvezd imate pač te podobe, mogoče celo tam, jaz na delič malo slabo vidim, a je vreten ne en čovnič, da je to navezal na to pomorsko bitko v tem smislu, ali pa seveda simbolno, ker tudi vidite na drugi strani tega, ne, mi beremo sliko, tako ko beremo knjige od leve po desni, očitno zdaj tista svetlova, a ne, torej da bo zdaj ta čovnič življenja, ali kako bi rekel, simbolno, mirno, ne, da pač Marija varuje, da bo mirno, mirna plovba. Na ta način, no, drugače zaključiti sem hodila pa še seveda z vitraji, kaj zdaj ne vidimo, tako da bomo lahko skrajšali. Meni je dobro, jaz sem pozno popoldne prišla, v bistvu tle je bilo že skoraj temno v cerkvi. Zdaj je bilo še vse, tako se dneva, in je bilo res lepo, ker je zanim isto so kot nas videli, in da se se pa zelo dobro bar na okna. Ne, in čist posebno res razpoloženje, to kar bi se gleda nije, ker nismo jaz tle dobro, da se ne vidimo. In moram še ena stvar, ker imate ponad na koru gor tisto okroglo okno z golobi, pa zelo ena taka lepa barvita podoba. Tiste podobe z zunga okna so pa bile odsevale na tem, ne vem, to medenina ali zlata, zadaj za Kristusom. Tako res, ne, dobro je na tako posebno živetje. In v bistvu to je nekaj, kar je verjeten res njega zelo prevzel v teh srednjeveških katedralah gotskih. Mi imamo recimo v naši zbirki dve sliki. Ena je naslov Šartrska simfonija, ena pa spomina francoske katedrale. V Šartru je namreč ena najbolj znanih teh zgodne gotskih katedral, v bistvu najbolj znana slika na okna, ko so še originalno ohranjena, tudi največja površina. In on je to poznal, no, in to ga je zelo tudi zaznamovalo. In verjetno, mislim, to tudi tu isto kritiki pravijo, no, v bistvu v 20. stoletju je Stane Kregar en tistih, ki je res poskušal ta slikana okna, torej vitraje, delati v taki nesamočni tradiciji s temi srednjeveškimi podobami, ker v bistvu ne gre samo za tehnično znanje, ker v bistvu ne vemo mi, kako so ne, te recepture, se niso, mislim, se niti niso mogli ohraniti, ker so jih skrivali, ker je bilo to nekaj, ker je, ampak da je očitno doumel, ne, v čem je ta, to bogatstvo, ker če bi vi imeli eno drugo slikano okno, ne, od Kregarja iz povojnega, ne, klasično te barna stekla, bi videli takoj razliko. Janse, ne, on je delal dejansko podobno, očitno, kot so delali prej. Ker zakaj ga je pa tako prevzeljno? Mislim, zdaj na nek način je to verjetno odgovor, tis, kako združati zdaj to zemeljsko in nebeško, oziroma kako teh, ne, koordinatah, v katerih živimo,
doumeti, ne, to presežno. Verjetno je res ena od stvari svetloba, ne, da je prav luč. V bistvu svetloba je tudi eno od Božjih imen, a ne, Bog je luč, v njem ni nobene teme. In svetloba, čisto fizikalno gledamo, ne, je tudi na nek način prehod. To je sicer, ne, najmanj svetlobno je v bistvu najmanj materialno, to je v bistvu valovanje, ne, teh delcev. In zato verjetno res prek svetlobe mi najlažje vstopimo v to. In po drugi strani, mogoče to včasih vas mod, da v vitrajih večinoma nimamo nekih pripovednih stvari. Ne, jaz sem prej gledala, tle imate dejansko te ta tri okna, sicer dobiš kakšno asociacijo, ampak deluje zelo abstrahirano. Tle te štir imate neke atribute, ne, tamle gled, Rijo, Jata, Pol za svetega Petra, ne, tle, pa tle nad srcem Jezusom, mislim, da je to prevodena, ja, srce pa krona, no, pa tam sploh, ko imate, ne, tiste krasne golobe, ki je kot v enem nebeškem plesu. Ampak po drugi strani, ta svetloba predvsem ustvarja neko atmosfero. A ne, in mogoče vabi ne preko tega. Jaz na nek način, če bi to usporejali zahodno umetnost, z vzhodno, s pravoslavjem, da je to ta svetloba, ki jo pravoslavci slikajo na ikone. Ne, da je to neke vrste okno, ki te vabi, da bi vstopil, ne, v molitvi, v kontemplacijo in da se Kregar tega res dobro zavedal, no, ker on ima izjemen opus teh slikanih okn. V starejših teh gotskih stavbah, v Mariboru, v Celju, v Kranju, v Škofji Loki, mislim, kjer so te starejše cerkve gotske, to zelo lepo zgleda. In na drugi strani tudi v novejših, ne, tudi v novih gradnjah, čisto abstraktne, ampak povsod, razen v baročnih. No, pri baročnih je to malo težje, tam je tudi običajno pusto ob stranih, kar tak bil pas. Ker je drugač, ne, v baročnih cerkvah preveč vsega, ne moraš ti okna res to. Sicer je pa res, mislim, da je najdel neko harmonijo, no, da je dejansko v bistvu prostor oglasil ali pa povezal. To je že naš Frances Tele, umetnostni zgodovinar, ki je že za srednjeveške, ne, naše cerkvice, ker veste, da pri nas imamo te manjše cerkve, ker seveda so bile druge družbene razmere, manj, ampak imamo zelo bogato poslikane, ne, da so na nek način vzgajale, pripovedovale. In on je že rekel, da se mu zdi, da freske, ne, tako kot je pri vas, so na nek način telesno stavbe. Ne, in da govorijo, in tle pri vas je to dobesedno, ker ne, vem, to zgodbo kažejo. Oltarne slike, je rekel, je tista misel, je bilo nekaj že tako duševni del, no. Vitraj, ta barna okna, prav to je pa duhovni del, ne, v cerkvi. In vi imate v resnici vse troje. Ne, tako da na nek način tako kompleksno, ja, vse povzame. No in ko je 1. augusta leta 1973, to v bistvu še ni bilo tako star, ne, v 58. letu, ker 10. novembra je njegov rojstni dan, je umrl zaradi bolezni, je pesnik Jože Udovič pretresen v svoj dnevnik, mislim, v svoj dnevnik, on reče, to je v bistvu pesem, listi iz dnevnika zapisal, tako res skoraj eno tako jobovsko tožbo nebeškemu očetu, a ne, Gospod, zakaj sem ga že vzel, ko bi pa še na toliko krajih, ne, lahko tvojo podobo naslikal, da pravzaprav prek teh, on ga imenoval človek barv in oblik, da bi ta človek barv in oblik lahko še na to krajih, na stene pa na okna, nam odpiral pot, prek katerega bi tvoj duh prihajal do nas, oziroma da bi mi iz teh zemeljskih nižin se dvigovali k tebi. Ne? In verjetno je to tudi res tisto pristno, kar je Kregar, ne, v ta svoja dela vlagal, da zdaj toliko, tudi če toliko desetletij po nastanku ali pa toliko desetletij, pol stoletja po njegovi smrti, da to še vedno nagovarja. Ker tudi mi smo imeli ob 25-letnici, torej bo to zdaj že kmalo, ali 5 let nazaj, eno razstavo v Maš Stanetu Kregarju in smo povabili
te sodobne slikarje, ki delajo predvsem za cerkev, da so dali eno delo, smo naredili eno razstavo in da so potem tudi napisali, kakšen pa njihov odnos do slikarstva Staneta Gregarja. Ne? In je bilo jasno videti, da je to nekaj, odkuder so vsi črpali. Ne? Da je to nekaj, ker, ja, ker je tudi njih nagovarjalo. Ne? In se mi zdi, da če vse se malo potrudimo, no, da je tudi mogoče takrat, kadar imamo občutek, ne, da je preveč moderna govorica ali pa sploh, kadar pride res do abstraktnega, ko se nimaš več materialno na nekaj upreti, ne. Da je nam, da je vse vredno, da poskušamo vstopiti prek tega ali prek barve ali svetlobe, ker to je nekaj, kar jaz mislim, no, da nas odpira res za presežno in da je to nekaj, ker se je sam zavedel, no, da je ta okvir, ne, platno ali pa okno, dejansko okvir brez danjega sveta, kjer luč nebeška najde zatočišče, ne, in kjer se potem to razpenja od zemlje do neba in da je to povabilo, no, sploh v teh dneh, ko so pred nami prazniki, ko seveda še na poseben način se spominjamo ne samo pokojnih, ampak tudi naše minljivosti, da je to res eno tako povabilo, no, ki ga lahko tudi upodoba Staneta Gregarja. Zahvaljujem se vam, nije bilo nič predolgo. Mislim, da mi bi še z veseljem poslušali čutim naprej te vaše razlage. In mislim, da se zelo dobro nam malo odprli pogled na te umetnine, ki je Gregar se vsem našo cerkev vnesel. Gotovo jih jaz do zdaj nisem tako gledal. In tudi mislim, da drugi mrsi kako novo stvar slišali, bomo drugače na to zdaj gledali. Nekako se zavedali te vrednosti. Tako zdaj se vsem zahvaljujem za vašo zvago. Ja. No, tukaj vam podajamo eno darilce. V Brežicah smo imeli še eno cerkev, sigurno je bilo tam tudi kaj zanimivo, kaj za videti, ampak je zdaj ni več. No, ta knjiga pa razlaga o 300 letih Frančeškana posvetljenih. Aha, kaj naprej. Ja, zato in gotovo bom tukaj zanimil ga tukaj za preobrat, da te vidi, kak je naše mesto raslo tudi v Frančeškani. Najlepše hvala.